Danes v Pomurskem dnevniku. Priprave na noč čarovnic v polnem teku. Zapeljala s ceste in se prevrnila. Na pomoč beguncem tudi brezposelni. Po dolgih letih trasa tudi preko Avstrije. Vreme jutri bo še oblačno z občasno meglo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Dvorec Rakičan bo jutri ponovno v znamenju najboljše čarovniške zabave. Prireditev Plesno čarovnic bo ponovno poskrbela za srednjeveški in čarovniški program, odlično animacijo za otroke in odrasle, prekmursko kulinariko ter seveda bogat glasbeni program. Vse je že pripravljeno za najbolj pričakovano noč v letu, ples Noč čarovnic. Potekajo le še zaključna dela. Pripravljamo kres, pripravljamo oder, zdaj je na poti zvočenje, pripravljamo tudi ograjo okrog samega prizorišča, potem pa seveda tudi označevanje parkirišč nas še čaka kot tista zadnja točka. Prodaja vstopnic v predprodaji se je končala, zato ker je bilo razprodano, tako da zdaj že nadaljujemo s prodajo v redni prodaji. Tako da tudi tu se prodajajo karte res dobro, tako da sem vesel, da bo obisk res dober in kličejo nas, ne vem, kot sem že povedal, večkrat iz cele Slovenije. Poleg čarovniškega dogajanja bo obiskovalce zabaval tudi pomurski letalski as Peter Podlunšek. Zanimivo za adrenalinske navdušence pa bo tudi čarovniški zipline. Jaz bi vse navdušence nad akrobatskim letenjem prosil, oziroma jim nekako položil na srce, da res pridejo pravočasno, če hočejo videti akrobacije Petra Podlunška, ki mi je povedal, da je res pripravil nekaj posebnega, tudi za to prireditev. Tako da ob 4 bo ta prelet, to je pač tista ura še, ko je še dan, kajti kasneje žal več poleti niso možni, ker je že tema in za akrobatsko letenje ni primerno. Tako da se letos plača priti na Plesno čarovnic malo prej, že ob 4, da boste doživeli res tisto celotno doživetje. Za spust po ziplajnu pa se kdaj moramo odpraviti? Spust po ziplajnu bo v bistvu cel dan, tako da od samega začetka pa do, mislim, do polnoči, če bo potreba še dlje. Vroče vzdušje bo še dodatno ogrel čarovniški ogenj, ki bo gorel vso noč. Ja, leto bo še posebej vroče, pa tudi dolgo bo gorel, ker ga bomo dokurjevali. Ves čas bomo dolagali les, bomo že tudi pripravljeno, tako da želimo si, da bi se ta do jutra vsaj tlelo na našem dvorišču, kajti potem je tudi temperatura nekoliko višja in je še toliko lepše. In to je res pomembno, saj bo zabava trajala vse do ranega jutra. Ja, zabava traja vse do ranega jutra, preseli se potem sicer glasbeni del v kavarno, ampak tudi na kavarniški strani zunaj imamo že pripravljena 2 šotora, tako da verjamem, da bo sicer kavarna pokala po šivih, tokrat vendar bo prostora dovolj za vse. Ne zamudite torej spektakularne čarovniške zabave v dvorcu Rakičan. No, jaz vabim vse gledalke in gledalce Ideje TV, da se odločijo za obisk prireditve Plesno čarovnic. To je 20 ur zabave za vse generacije. Jaz verjamem, da je to prireditev, na kateri bo vsak našel nekaj zase, kjer bo lahko tudi srečal mnoge znance. In prireditev, ki je seveda za vse otroke zelo primerna in tudi vse otroke po duši. Cesta med Mursko Soboto in Gederovci je zopet terjala zveriženo pločevino. V prometni nesreči je bila poškodovana voznica osebnega vozila. Danes jutraj je na glavni cesti med Mursko Soboto in Gederovci prišlo do prometne nesreče, v kateri je bilo udeleženo osebno vozilo Renault Clio. Nesreča se je pripetila na ovinkastem delu ceste, odkoder je avtomobil zapeljal na njivo ter se prevrnil na streho in nato nazaj na kolesa. Nesreči je najverjetneje botrovala neprilagojena hitrost ter mokro in spolzko cestišče. V nesreči je bila poškodovana voznica avtomobila, ki so jo s tehničnim posegom iz vozila rešili gasilci PGD Murska Sobota, z prizorišča nesreče pa so jo odpeljali reševalci. Na Ministrstvu za delo so pripravili poseben program javnih del, namenjen pomoči pri obvladovanju migracijskih tokov. V javna dela za pomoč beguncem bo vključenih več ljudi, kot je bilo sprva predvideno. Saj so potrebe civilne zaščite, med katero bodo delovali zaposleni, preko javnih del večje od sprva predvidenih.
Ravno te dni potekajo razgovori z brezposelnimi osebami, že po praznikih pa se bo začelo delo na terenu v več izmenah. Prednost pri vključevanju bodo imele dolgotrajno brezposelne osebe, starejše od 50 let, ter prostovoljci, ki že opravljajo prostovoljska dela v sprejemnih in nastanitvenih centrih in so kot dolgotrajno brezposelne osebe prijavljene v evidenci brezposelnih oseb. Pomagali bodo pri čiščenju in urejanju ter priskočili na pomoč humanitarnim organizacijam pri razdeljevanju hrane in drugega materijala v sprejemnih in nastanitvenih centrih za begunce. Delo bodo udeleženci opravljali 40 ur na teden, predvidoma vse dni v tednu in v več izmenah. Zaposleni bodo dobili plačo, nadomestilo za malico in prevoz, ki si ga bodo morali organizirati sami. Sicer pa je bilo danes jutraj v nastanitvenem centru v Gornji Radgoni nastanjenih 1217 migrantov. Nekaj minut pred 9. uro je prva skupina, okrog 600 migrantov, zapustila tamkajšnji nastanitveni center in odšla proti nekdanjemu mejnemu prehodu v Gornji Radgoni. Avstrijski varnostni organi so migrante sprejeli. V nastanitvenem centru v Lendavi pa je bilo danes dopoldne nastanjenih 637 migrantov. Sprejemna centra v Petišovcih in v Dolgi vasi pa sta bila prazna. Danes obeležujemo svetovni dan luskavice. Luskavica je kronična avtoimunska bolezen, za katero so značilna vnetna žarišča na koži. Pomembno je, da se jo čimprej odkrije in ustrezno zdravi, saj sabo prinaša tudi nekatere tvegane pridružene bolezni, kot so na primer srčnožilne bolezni, zvišan krvni tlak in zvišane krvne maščobe, pri tretjini bolnikov pa tudi artritis. Z luskavico po svetu živi kar 125 milijonov ljudi, v Sloveniji pa je bolnikov med 30 in 40 tisoč. Najpogosteje se pojavlja pri ljudeh med 20 in 40 letom starosti, pojasnjujejo v Društvu psoriatikov Slovenije. Bolezen nastane tako, da imunski sistem kože pomotoma sproži obrambni odziv. Zaradi tega se lahko pojavijo zelo raznolike kožne spremembe. Najpogosteje se kaže kot prodela koža, prekrita z luskami, zlasti na komolcih, kolenih, ledvenem predelu in lasišču. Prizadane lahko tudi nohte, kožo na podplatih in dlaneh ter v genitalnem predelu opisuje v društvu bolnikov z luskavico. Luskavica je lahko omejena na manjše predele kože, lahko pa se razširi in v redkih primerih zajame kožo celega telesa. Ob današnjem svetovnem dnevu v Društvu psoriatikov opozarjajo, da je nujno luskavico zdraviti celostno. Bolniki z luskavico se soočajo tudi s predsodki v družbi, poudarjajo. Tudi zato so v društvu ob svetovnem dnevu po vsej Sloveniji pripravili akcije ozaveščanja ljudi o tej bolezni. Najstarejši maraton ne le pri nas, temveč v vsej jugovzhodni Evropi, maraton treh src, ki poteka pod okriljem Radenske, bo potekal prihodnje leto 21. maja. Obeta pa se pomembna novost. Maraton treh src, katerega glavni pokrovitelj je Radenska, bo prihodnje leto potekal 21. maja. Obeta pa se pomembna novost oziroma natančneje obujanje nekdanje tradicije. Trasa maratona treh src bo po dolgih letih ponovno potekala tudi preko Avstrije. Novim generacijam tekačev, ki te trase še niso doživeli, želijo organizatorji ponuditi nekaj novega, neko spremembo, ter hkrati ponovno postati edini maraton v Evropi, ki poteka skozi dve države. Avstrijski kolegi so pobudo Radenčanov z navdušenjem sprejeli in sodelovanje z obmejno občino Bad Radkersburg je gladko steklo. Zato maraton treh src vabi vse tekače, tekačice in njihove navijače, da začnejo s pripravami. Jutri se bo sonce še skrivalo za oblaki, nato pa nas čaka nekaj pravih jesenskih dni. Danes so popoldne je bilo v Prekmurju oblačno. V krajinskem parku Goričko so namerili 9, v Radencih in v Murski Soboti 10, v Lendavi pa 11 stopinj Celzija. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno in ponekod po nižinah megleno, sredi dneva in popoldne se bo postopno jasnilo. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10, najvišje dnevne od 12 do 15 stopinj Celzija. V naših krajih bo dopoldne pretežno oblačno z meglo, popoldne pa se bo pokazalo nekaj več sonca. Temperature se bodo od jutranjih 5 oziroma 7 popoldne povzpele na 13 do 14 stopinj nad ničlo. V soboto, nedeljo in ponedeljek bomo imeli večinoma sončno vreme. Jutranje temperature se bodo gibale od nič do 2, popoldne pa bomo namerili vse od 10 do 13 stopinj nad ničlo. Toliko smo vam pripravili v tokratnem pomurskem dnevniku. Več vsebini iz Pomurja si oglejte na naši spletni strani www.tvideja.si. Nasvidenje, do prihodnjič.